Prijeten in prijazen pozdrav, cenjene gledalke televizije AS, seveda tudi gledalci. V današnji oddaji predstavljamo vam, gostimo v našem studiu, doktorico Aleksandro Pivec, nekdanjo ministrico, nekdanjo predsednico Desusa, ampak danes povsem drugi luči. Lep pozdrav, Aleksandra. Lepo pozdravljene tudi vi in seveda vsi gledalci. Torej, govorila bova o aktualnostih. Najprej morda vaš pogled na družbeno-politično sliko Slovenije, ki ni najbolj spodbudna, nekako nas že tudi odzune, malo bolj kot ne gledajo takole prikrito. Pravzaprav, kako ocenjujete politično stanje ta trenutek v Sloveniji? Jaz mislim, da trenutna politična situacija v Sloveniji je pravzaprav najlažja za oceniti ravno iz tega pogleda, ki si ga v bistvu lahko privoščim jaz v danem trenutku. To pomeni, da v trenutku, ko izstopiš iz tistega ožjega političnega okvira, torej nisi ne del opozicijskih vrst, tudi ne del koalicije, takrat v bistvu lahko z veliko bolj realnim pogledom ali pa realnimi očmi pogledaš na to stanje, tako kot verjamem, da ga danes zaznavajo in vidijo tudi državljani in pa državljanke Slovenije. Jaz sem prepričan, da politična situacija v trenutku je izjemno, izjemno težka in zahtevna, morda celo bolj, kot je videti na prvi pogled. Politična polarizacija, ki se je praktično dogajala najbrž celotno obdobje od osamosvojitve Slovenije, najprej seveda z zelo blagimi, mogoče začetnimi koraki, je tokrat eskalirala do te meje, da mislim, da pravzaprav prerašča okvir politične razdvojenosti in se je popolno kot zrcalna slika prenesla tudi na celotno slovensko javnost. In ta polarizacija, ki razdvaja ne samo politiko v duhu nekih ideologij, je razdvojila tudi slovensko javnost in tudi to stanje, bom rekla, uporništva, demonstracije, glasnega izražanja protesta je pravzaprav eno ogledalo ali pa slika trenutnega družbenega stanja. Je pa res, da po mojem vedenju, ki ga doživljam na terenu in v tem trenutku smo na terenu resnično izjemno veliko zaradi postavljanja nove stranke, je percepcija, bom rekla, večine, si skoraj upam trditi 80 ali pa 90 odstotkov ljudi v Sloveniji, da se to stanje želi prekiniti. Več ali manj je pa to žal glas tihe večine, ki mogoče ne dobi te priložnosti, da glasno izrazi, da jim je popolnoma dovolj tega političnega kontriranja in uporništva, kjer se gre v bistvu samo še za to, ali si pripadnik ene politične ideologije ali druge, prostora za vsebine, dialog in pa usmeritve v tisto, kar ta država in pa ljudje resnično potrebujejo, je pa odzdavne zmanjka. Seveda na vides, na zune se kažejo te zadeve preko medijev, kaj na medijev pač oziroma kar ponudimo, to potem tudi ljudje, za nekatere je celo to sveto, navednica, ne, pa je morda daleč od resnice, no bili ste seveda ministrica, bili ste v vladi, bili ste v ozadju, tam se še verjetno dogaja veliko več zakulisnih iger, ne, tako menega backstage-a, ki ga pa mi, navadni državljani in državljanke, ne poznamo. Ne? In verjetno tudi vi malce drugače ocenjujete neko informacijo, neko novico na televiziji, na radio, kot pa veste, da je v ozadju verjetno kaj drugega. Se zelo strinjam z vašo oceno in pogosto to svojo izkušnjo sedaj delim tudi seveda z ljudmi na terenu, ki v resnici in žal nimajo možnosti vpogleda v resnično politično dogajanje, ki se dogaja na, bom rekla, visokem političnem odru državne politike. Sama sem politiko stopila izredno, bom rekla, nevedna, torej nezavedajoč se, kaj se v resnici v političnih krogih dogaja. V petih letih svojega dela, bom rekla, na res teh višjih odločevalskih pozicijah, začenši kot državna sekretarka in na koncu seveda kot ministrica in podpredsednica vlade Republike Slovenije, sem pa resnično, jaz mislim, da zelo dobro spoznala v bistvu vse ozadje političnega dogajanja. In kar najbolj bode v oči ali pa je najbolj moteče in česar dejansko ljudje ne vidijo in se ne zavedajo, v
duhu te zaslepljenosti politične, ki jo seveda pomagajo soustvarjati tudi žal slovenski mediji, je v bistvu najbolj, bom rekla, neprimerno ali pa celo moteče to politično dogajanje, kjer gre dejansko za boj različnih političnih opcij, za dostop seveda do prevlade, do odločevalskih pozicij, ne nazadnje tudi seveda do nekih kapitalskih pozicij ali pa pozicij moči kapitala in v duhu tega seveda največjo kolateralno škodo utrpijo vedno državljanke in pa državljani Slovenije in politiki zelo hitro spoznaš, da v bistvu gre v politiki zgolj za eno igro moči in pa igro različnih političnih zaledij, ki seveda izražajo čez politiko svoje interese in da gre resnici zelo malo za, bom rekla, delo, ki je usmerjeno v ljudi in v državo. Seveda je tudi tega nekaj, ampak na koncu res z velikim razočaranjem ugotoviš, da je tega zgolj toliko, da seveda ljudem pokažemo, kaj tudi naša vloga politikov je. Zato me tudi ne preseneča dejstvo, da so ljudje popolnoma zgubili zaupanje v politiko. Potem seveda znamo zelo spretno ljudem oči, bom rekla, prikriti ali pa zamazati z različnimi političnimi aferami, ki so v resnici izjemno nepomembne. Zato, ker v duhu ali pa v zaledju teh afer, s katerimi se potem seveda ljudje ukvarjajo, o njih razmišljajo in se pogovarjajo, se dogajajo veliko, veliko večje igre. In medtem, ko se mi pogovarjamo o nekih majhnih korupcijskih aferah, ki je veliko vprašanje, ali sploh so niti blizu korupcije ali pa kakšnega klientelizma ali pa bom rekla tudi kršenja politične integritete, se v zaledju dogajajo resnično velike koruptivne afere in ni za manj ocena, da v Sloveniji na letnem nivoju v namen korupcije v bistvu za namene korupcije govorimo o zneski približno 3 milijarde evrov, kar je približno 1/3 našega državnega proračuna, je izjemno težko videti, ko ljudje v resnici zagrabijo ali pa se ukvarjajo z nečem, kar mediji plasirajo in je v bistvu minornega pomena, da v bistvu se bi sploh z tem bilo vredno ukvarjati. V ozadju pa velike igre seveda tečajo naprej. Nekako še vedno velja stara resnica, takšne politike imamo, kot smo sami. Ne? To se pravi, tudi izgleda ljudje v Sloveniji, to dopuščamo absolutno, pa ne bova o aferah, kaj lepšega se bova pogovarjala. Je pa res, da še aktualno vezano na to, niste več v tem, morda hvala Bogu, zadnji dogodki v zvezi z grozilnimi pismi, ne? Kar nekje prestopi neko mejo politične, tudi najhujše etike, in to celo, ko se spravijo na družine politikov, tu pa je verjetno res treba napraviti konec temu, ker drugače, ne nazadnje, kljub temu, da interes velik politikov ne bomo imeli. Res je. Jaz mislim, da nivo politične kulture v Sloveniji dosega praktično največje možno dno. In jaz vsakečko mislim, da smo dno že dosegli z veliko žalostjo ali pa razočaranjem ugotovim, da je v resnici možno iti vedno še niže. Jaz moram povedati, da to, kar se trenutno dogaja od teh nasilnih dejanj na protestih, seveda z vsem spoštovanjem do tega, da ljudje na protestih izražajo neko svojo nasprotovanje nekaterim odločitvam, splošnemu stanju v družbi, se seveda to da vedno narediti na nek kulturen način, izraziti z dialogom, tudi z kulturnim protestom in seveda je takrat na politiki, da ta glas ljudi tudi sliši. Takoj, ko to preraste meje tega kulturnega dialoga in pa kulturnega načina izražanja nestrinjanja, je seveda to izjemno zaskrbljujoče in seveda pomeni, da se v družbi dogaja še kaj veliko hujšega kot pa to, da zgolj družba samo želi nasprotovati nekaterim odločitvam ali pa stanju. Kadar pa pride to na nivo osebnih groženj in pa groženj družinskim članom ali pa ljudem povezanim z politiki, pa mislim, da za to ni popolnoma nobenega argumenta niti opravičila in da je to treba seveda najstrožje obsoditi in pa tudi preganjati. Sama sem bila deležna od časa vstopa v trenutno aktualno vlado izjemno veliko grožen. In moram povedati, da sprva seveda na te grožnje gledaš zelo površinsko.
pač z stališčem tudi najdejo se seveda med nami tudi ljudje, ki tega ne znajo izraziti na drugačen način in so seveda v duhu tega je edini način, da izražijo to pač preko nekega grozilnega pisma. Ampak verjamite mi, ko se te zgodbe nadaljujejo, ko je tega veliko, ko se dotaknejo tudi družine, otrok, da takrat pa seveda zelo zaskrbljeno začneš o teh stvarih razmišljati, na njih reagirati in res je, kar govorite, jaz mislim, da je to tudi velik razlog za to, da se Sloveniji danes, bom rekla, v navednicah normalni, pošteni ljudje, ki bi želeli z svojim znanjem, odločnostjo in pa pripravljenostjo sodelovati v politiki, seveda pomagati in pri tem sokreirati neko boljšo, bolj ljudi usmerjeno politiko, za politiko ne odločajo. In izjemno zaskrbljujoče je, ker seveda potem v politiko spet pridejo ljudje, ki pa seveda lahko prestopijo ta prag, bom rekla, neke samozaščite in se s tem ne ukvarjajo, žal pa seveda nimajo nobenih drugih kompetenc. In izjemno težko je danes dobre ljudi prepričati, da bi vstopili politiko, kajti politika je kruta in neusmiljena in v prvi fazi najprej seveda želi obračunati z vsakim, ki se ga v političnem prostoru nekdo iz politike ne želi. Greva k prihodnosti, rajši Aleksandra Pivec. Nekako ste rekli dva pola v slovenski politiki. Že ugotavljamo lep čas, tisti, ki malce tole zadevo spremljamo, ni neke sredine, ni neke stranke, ki bi malce znala povezati levi in desni pol, če dalje bolj se odmika leva stran od desne. V svoj čas smo imeli eno stranko zelenih, ki bi bila še kako dobrodošla, recimo zelo močna stranka v Nemčiji in recimo na Zahodu. Vi ste ustanovili stranko Naša pokrajina. Dežela. Naša dežela, takole se popravljam. Naša dežela, ki je zelo lep pojem, lepa beseda, je to naša dežela, ki bo poskušala prav tu v sredini najti stvar na svojem mestu. Marca letos ste ustanovili stranko, sicer ste virtualno imeli tisti prvi zbor oziroma skupščino, pa vendar, kam se nagiba vaša stranka Aleksandra Pive? Ja, res je, kot posledica mojega dolgoletnega dela v politiki, ki se začne na nekem nižjem regionalnem nivoju in traja tam 17 let, potem 6 let dela na visokem tem državnem političnem nivoju, mi je res dalo marsikatero spoznanje in pa zavedanje, kaj se v resnici v slovenskem političnem prostoru dogaja. Zato v bistvu ni bilo težko odločiti se oziroma premisliti in se odločiti, na kakšen način politično pot nadaljevati. Jaz sem prepričana, da vsak od nas v sebi seveda nosi kanček neke ideologije ali pa večje ideološke pripadnosti, bodi si enemu ali pa drugemu političnemu polu. To je v bistvu neka, bom rekla, naravna odločitev človeka, ki seveda zraste z vzgojo, z izobraževanjem, z lastnim prepričanjem. Ampak prepričana sem, da nikoli ideologija ne sme biti pa vodilna oziroma prevladojoča takrat, ko politika odloča o nekih pomembnih odločitvah, ki so povezane za državo, za državljankami in državljani. In politika mora biti kljub temu, da je v resnici izjemno različna na obeh političnih poljih, vedno v stanju priti do dialoga, voditi ta dialog in seveda iskati najboljše možne kompromisne rešitve za neke skupne cilje, ki kot rečeno seveda so v korist ljudem, ki v državi živijo. Jaz mislim, da takšna politična razdvojenost, ko smo jo priča danes, nismo bili še nikoli. In zelo pravilna je ugotovitev, da z to polarizacijo na obe strani, seveda v sredini nastaja ogromen prostor, ki bi ga seveda morale zapolniti stranke, ki ne da niso ideološke. Kot rečeno, v stranke sestavljamo ljudje in ljudje nosimo v sebi neko ideološko pripadnost, ampak v ospredje postaviti možnost sprejemanja različnosti, možnost dialoga različnih pogledov,
prednostno, pa seveda znati zelo dobro pogledati, kakšne cilje, kakšne prioritete si mora ta država zastaviti, na katerih področjih seveda moramo ustvarjati boljše pogoje za delo in življenje ljudi in potem dialog voditi prednostno usmerjeno v takšne rešitve. Mi za stranko Naša dežela, ki smo jo resnično ustanovili marca letos, seveda želimo zavzeti ta sredinski politični prostor, ne preferiramo nobene ideološke opredeljenosti, ampak želimo zelo praktično pokazati nekaj poti ali pa nekaj ciljev, ki jim seveda kot politika ali bodoči odločevalci želimo slediti. In jaz mislim, da teh potreb in pa tudi priložnosti v Sloveniji imamo resnično več kot dovolj. Mi se seveda usmerjamo prednostno, bom rekla, v nekaj spostavitev normalnega političnega stanja v Sloveniji, kjer želimo seveda nekako zbližati dialog obeh političnih polov. Potem pa, kar se tiče vsebin, seveda postavljam v ospredje in to smo tudi zelo jasno povedali in na tem tudi pripravljamo konkretna programska izhodišča regionalizacijo Slovenije, ki mora nujno voditi v bolj enakomeren, bom rekla, razvoj po celotnem območju Slovenije, se pravi decentralizirati ga, s tem, da regionalizacijo seveda moramo zapeljati na način, da tudi določene odločevalske funkcije spustimo na ta regionalni nivo, kajti specifičnost ali pa raznolikost slovenskih regij je dejansko tako močna, da je ta razvoj praktično nemogoče voditi iz centra oziroma iz, bom rekla, prestolnice v Ljubljani, ampak dejansko pustiti regijam to pristojnost, ki smo jo delno dali z statističnimi regijami, da same kreirajo svoj razvoj in seveda o njem tudi v nekem delu odločajo. Na drugo mesto prav gotovo postavljamo demografska vprašanja. Slovenija je izjemno zaskrbljujoče demografske situacije, demografska slika je skrajno neugodna in tukaj seveda ne govorimo samo o starejši populaciji, ki seveda je, bom rekla, nekako prednostna smer, ker dejansko število starejših ljudi nam izjemno narašča, pogoji za življenje, seveda začenši z se pravi pokojninskim sistemom, z možnostjo bivanja in skrbi za starejše ljudi so izjemno težki in mislim, da smo jih predolgo zanemarjali. Imamo kar veliko stvari za urediti, da bi ta generacija lahko živela boljše in pa lepše. Predvsem pa ustvariti boljše sožitje in pa povezanost med vsemi generacijami, kajti demografija, kot vemo, ni zgolj področje starejših. Demografija zajema vsa področja od rojstva do smrti in tukaj moramo vsako skupino specifično obravnavati. Tretje in ne nazadnje tudi meni izjemno ljubo področje kot kmetijski ministrice, razvoj podeželja, seveda vključno z razvojem kmetijskega prostora, gozdarstva, ogromno priložnosti zamujenih preteklosti, ogromno napačnih strateških odločitev, tako na področju kmetijstva kot tudi gozdarstva in seveda to zelo preplet z razvojem turizma, kajti slovensko kmetijstvo ni v stanju preživeti brez neke večje dodane vrednosti, ki pa jo nujno in pa tudi seveda zelo z veliko priložnostjo lahko ponudi povezava z kmetijstvom in pa turizmom. In izjemno pomembna stvar, ki se dotakne prav vseh področij, večja podpora in razvoj podjetnosti v Sloveniji. V Sloveniji smo prišli v stanje, ko enostavno zelo težko sprejemamo, promoviramo in prikazujemo uspešne ljudi. In podjetni smo lahko prav na vseh področjih. Tudi v javni in državni upravi. In kolikor bomo vedeli od male generacije, mlade generacije spodbujati to podjetnost in kot država dati pogoje, da podjetnost lahko razvijamo, bomo boljše živeli na marsikaterem področju. Široki spekter, tudi različne starostne populacije, nagovarjate pravzaprav z vaše stranke Naša dežela. Morda takole samo pod vprašanje. Ste pripravljeni na volitve, bi vam odgovarjale predčasne volitve ali pa čakate prihodnje leto? Ja, iskreno. Kar se tiče populacije, smo resnično izjemno raznoliki v stranki. Moram poudariti, da me izjemno veseli, da v stranko prihaja zelo veliko število mladih. In predvsem se stranke priključuje veliko število ljudi, ki do sedaj niso nikoli sodelovali v politiki. Kar pomeni, da je to odraz stanja v družbi, kjer je dejansko ljudem popolnoma dovolj te politične razdvojenosti in tokrat za svojo participacijo želijo pokazati, da si Slovenija zasluži in lahko dobi drugačno politiko s politično neobremenjenimi ljudmi. Kar se tiče volitev, mi stranko postavljamo praktično eno leto,
seveda ustanovitev stranke marca je nek menik, mi smo z delom začeli veliko prej. Stranka zelo organsko in naravno raste po terenu, pokrili smo praktično območje celotne Slovenije, odborje nastajajo dnevno in seveda to nas opogumlja, kljub temu, da živimo v popolni medijski in politični blokadi, kajti seveda obstoječa politika si popolnoma in zelo jasno in evidentno ne želi prihoda ljudi, ki bi politiko začeli vnesti en drugačen duh, drugačnega načina dela, povezanega z ljudmi in pa z okoljem. In jaz popolnoma dobro in zelo jasno vem, da smo v tem trenutku moteč element. Mi bomo seveda na terenu to oddelali, na volitve smo pripravljeni, ne glede na to, ali bojo predčasne ali redne volitve, ne na zadnje do volitev nas loči vsaj še pol leta in jaz mislim, da je stranka trenutno na točki, ko popolnoma mirno lahko v vseh pogledih počaka na volitve, pripravljeni smo s kandidati, pripravljeni smo za strategijo, tudi z vsebinsko kampanijo, torej za nas je izjemno nepomembno, seveda si pa želimo, da se to, bom rekla, zelo neugodno stanje duha v politiki in med ljudmi čim prej prekine in da se Slovenija res dobi in si tudi zasluži neko novo, boljšo priložnost za prihodnost. Rekli ste, da ste veliko na terenu, tudi drugod, ampak še vedno pa se radi vračate v svojo Prlekijo. Takole po duši in po srcu Prlečka, vendarle sedaj ste v teh naših krajih, deželi ob Muri, kamor seveda živeli ste dolgo časa v otroštvu v Ormožu, potem v Ptuju. Sedaj ste Ljubljančanka, ampak to ni slab prizvok, ki sem ga namenil. Aleksandra Pivec, morda še, kakše so vaše barve, vaše stranke, naše dežele? Moram najprej povedati, da z besedo, da sem zdaj Ljubljančanka, se nikakor ne morem poistovetiti. In v resnici, resnično, ne glede na to, da v prestolnici vsaj delno živim že kar nekaj časa, zdaj je res pač tam tudi nekako naš dom, popolnoma in samo zaradi logističnih okvirjev, ker je dejansko to potovanje dnevno postalo izjemno naporno, se seveda nikakor ne počutim kot Ljubljančanka, niti se to počutijo moji otroci in moram povedati, da vsakič, ko se približujem Prlekiji, moje srce seveda utripa z enim drugačnim utripom, še vedno imam izjemno rada domače kraje ljudi tukaj in resnično vsak prost trenutek ali pa vikend koristim, da se vrnem sem, napolnim z energijo in potem seveda spet z drugačnim žarom odhajam na delo v politični okvir in pa v Ljubljano. Naše barve so izjemno povezane z zgodbo naše dežele, kjer smo dejansko s tem imenom začeli prvič simbolizirati Slovenijo, ki jo vsi, bom rekla, tako iz srca pokličemo ali pa imenujemo, da je to naša dežela. Drugič smo želeli s tem povedati, da je Slovenija sestavljena iz mnogih različnih dežel oziroma regij ali pokrajin, ki v celoti potem tvorijo našo deželo, od, bom rekla, Prekmurja na severo do, bom rekla, Pirana ali pa obale na jugo. In to smo želeli opisati za to specifiko barv, ki so pretežno v zlati ali pa rumeni in pa zeleni barvi, z mičkanim pridihom modre, ki seveda simbolizira tudi morje na drugi strani. Jaz verjamem, da Slovencem še vedno mičkano manjka tega zavedanja, v kakšni deželi dejansko živimo, kakšne bistvo dobre in ugodne pogoje imamo, da iz te priložnosti naredimo tudi eno veliko uspešnejšo zgodbo in jaz pogosto rečem ne zgodbo druge Švice, ampak zgodbo nove, boljše Slovenije, ker Slovenija to ima in se seveda to tudi zasluži. Čeprav malo modre barve, vam želim, doktorica Aleksandra Pivec, veliko modrosti pri vodenju vaše stranke, naša dežela, tudi uspešnosti v prihodnje. Čaka še vas veliko dela, energije ne bo zmanjkalo, koliko vas poznam in vam želim vse dobro. Hvala pa seveda za vaš današnji obisk v studiju. Tudi vam najlepše hvala za povabilo in seveda zagotavljam, da nikakor energije in entuzijazma ne bo zmanjkalo, ne meni in ne moji ekipi. To zgodbo bomo zagotovo pripeljali do uspešnega zaključka. Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, z doktorico Aleksandro Pivec je tekel današnji klepet, pogovor, vodaj predstavljamo vam. Hvala za vašo pozornost, želim vam še naprej obilico zdravja, predvsem pa dobre volje in predvsem vedrega političnega nasmeha in pogleda v prihodnje. Srečno!